Zame je ekološka hrana ključ do zdravja in dobrega počutja, obenem pa poskrbimo tudi za prihodnost zemlje. Kajček sem izbrala za svojo trgovino, ker ponuja pester izbor izdelkov, tudi brez glutena in brez laktoze, ki so različnih cenovnih razredov, obenem pa povsem primerljivi tudi s konvencionalnimi trgovci. Kajček je zame več kot trgovina, se nudi razna svetovanja, delavnice in predavanja. Kalček, naravno z okusom. Pridružite se Kalčkovi skupnosti tudi vi.